Kids Kultura. Kids Kultura je multikulturni in multižanerski projekt, ki pretresava kulturo, predvsem v odnosu do kiča. Se pravi, danes imamo sklepni dogodek z okroglo mizo Mediji in kultura, ki sledi kulturni program z glasbeno skupino Laboratorijo Sonoro in pesniki ter raznimi ustvarjalci. Na tej konkretni okrogli mizi bomo pretresavali medije v internetni dobi. Izhodišče je misel, da morebiti še nikoli v zgodovini ni posameznik bil v taki meri sam producent svojih informacij. Tako bomo pretresavali medije predvsem v smislu odgovornosti medijev in to v odgovornosti do svojega lokalnega, kar je lahko v državni, mestni ali pa regionalni obliki. Zanimala nas bo pa tudi vizija delovanja medijev. Z nami so sogovorniki z različnih medijskih področij, ki boste še jih predstavili. Nec Bahor, multimedijski ustvarjalec, ter z nami Miha Kosovel, ki je urednik revije Razpotja, Mitja Marusi, ki je novinar pri Primorskih novicah, in pa David Verlič, medija aktivist in pa ustvarjalec e-fronte. Zdaj bi pa vsakega posebej še mogoče prosila, če pove nekaj več o svojem medijskem delovanju. Dobro večer, jaz sem Nec. V bistvu ustvarjam zdaj dve leti že svoj medij, tako zvan fanzin. To je neka pač samo svoja forma. Drugače delam tudi na radiju Študent kot špiker. In sem zanimiv človek, oziroma ne zanimiv človek. Obratno, jaz sem radoveden, ne, tako bom rekel. Tako da se vključujem tudi v razne druge sfere, kjer mediji lahko potencialno delujejo, oziroma ali so že vključeni in tako naprej in tako nazaj. Ja, hvala za besedo. Jaz ne bi rad preveč govoril o Razpotjih, ker mislim, da treba nas preže bolj nadalo vsi. Bi pa se rad zahvalil vseeno Evi, in ki je organizatorka tega projekta in to je eden redkih projektov, kar ga poznam, da je začel v Ljubljani in se konča izven Ljubljane, torej na provinci. In upam, da več takih dogodkov bo več takih izmenjal. Na hitro pač revija Razpotje že 4 leta izhaja. Šla je v tisk, zdaj čakamo, da pride naslednji teden, ven na 3. številka letošnja. Pač revija za kulturo in humanistiko, ki poskuša iz čim širšega kota z različnimi pogledi oziroma ljudi, ki imajo različne poglede, da se vključijo noter in govorijo o določenih temah. Več pa bomo iti, če več ne preznam. Ja, jaz sem Mitja Marusik, novinar Primorskih novic in urednik novogoriške redakcije. Ma ne bom dolgo vezal, s tem poslu sem od leta 98 s kratko avanturo na radijskem mediju. Sem pa izrazit ona izumirajoča vrsta pišočega novinarja, ki ni za delati na radiju, kaj šele na televiziji. Dost rajš pišem, kakor pa govorim tako živo, da ne se bolj izjemno. Jaz sem David Verlič. Zadnji dve leti ustvarjam na portalu e-fronta. Pokrivam večinoma dogodke z našega konca. Prej sem se tudi jaz udejstvoval na lokalnem časopisu, na lokalni televiziji in na lokalnem radiju. Nekateri dogodki, ki se dogajajo odtlej pri nas, končajo na e-fronti, predvsem v obliki fotografij in sodelujem pa tudi z drugimi fotografi, tako da predvsem pokrivamo, kar se dogaja na našem koncu. No, sedaj pa lahko malo bolj zakompliciramo, teoretično, najbolj. Moje naslednje vprašanje je, kaj se dogaja z mediji danes? Predvsej jasno je, da imamo na izbiro predvsej široko paleto vsega možnega in če bi nagrobo razdelili, bi mogoče lahko rekel, da na eni strani imamo spletna socialna omrežja, bloge,
se pravi posameznika ali skupino, ki deluje na internetu, na drugi strani imamo pa mainstream medije. Ampak ta širok razpon medijev dejansko omogoča neko splošnejšo verodostojnost informacij. Recimo, če bi vzeli en dogodek iz zgodovine, dedimo, če bi se požig Reichstaga 1933, ne, se zgodil, če bi se zgodil v današnjih tehnoloških razmerah. Ne, bi, recimo, bi imeli na YouTubu neki ur prej posnetke, nacisti skušajo potakniti komunistom požig in tako naprej. In, okay, mogoče bi posnetek umaknil, kar se danes dejansko tudi dogaja. Ne, ampak, se pravi, moje končno vprašanje je, če je tehnologija omogočila verodostojnejšo informacijo. Do neke mere ja, predvsem, če dam drug primer, recimo, ne, bodi si vojne, bodi si, recimo, v, recimo, ustaje razne, ki so bile, še malo južnije od Sredozemlja. Marsikaj ne bi prišlo ven, če ne bi ljudje to pošiljali preko raznih elektronskih medijev, slike, videe in tako naprej. In v tem kontekstu nedvomno novo tehnologijo omogoča seveda bolj oziroma več informacij, ki lahko pripomorejo k verodostojnosti. Ni pa samo ena fotografija, pa en video dovolj za verodostojnost informacij. Ne? Zato, ker kakšna razlika med novinarjem in nenovinarjem. Ne? Temeljna razlika med novinarjem in nenovinarjem je v tem, oziroma, mislim, temeljno poslanstvo, temeljno način, na katerega deluje ali bi moral delovati novinar, je, da stvari postavi v kontekst. Ne? In to je bistvena razlika. Ne? Zdaj, samo ena stvar, ena fotka ali pa en video, recimo, kaj se nekje dogaja, super, to je odraz realnosti tam, ki ga je mogoče nekdo hotel celo zakriti. In hvala Bogu, da se je to pojavilo. Ne? Sem to ne pokaže celotne zgodbe, ne? Recimo. To je zelo dober pripomoček, ampak nekdo mora pa to spraviti v kontekst. Ne? To bo potem lahko naredijo televizija, radioti ali pa nekdo tudi na spletu. Ne? To ne pomeni, da ljudje, ki objavljajo na spletu in niso novinari, ne znajo kvalitetno narediti svojega dela. Košenkrat naredijo lahko celo boljši kot poklicni novinarji. Ne? Jaz mislim, da novi mediji so. Je pripomoček k večji verodostojnosti, ampak ni pa dovolj. Ne? To, da verodostojnosti se mi zdi zanimivo, ne, ker kdaj imaš tudi nekaj pisa za časopisa ali pa delajo na radih in so tudi sami nekako vključeni v delovanje določenih institucij. Ne. Tako da potem, ko vidiš te prispevke v časopisih ali pa po radih, se potem vprašaš, ne, kje je ta verodostojnost, kdaj. Ne. Se kdaj tudi tisto, kar preberemo ali pa slišimo ali pa vidimo na televiziji, moramo vprašati, a je to res tisto, kar je, ali je to napisano ali pa pripovedano tako, zato ker je ta človek v tej instituciji. Ne? To se dogaja recimo na kulturnem področju, na raznih področjih. Ne? Jaz sem pač to opazil in se mi zdi zelo zanimivo. Ne? Seveda imamo tiste novinarje, ki so res verodostojni in ki pišejo, kot je treba, ampak bom rekel, da z mojega vidika niso vsi tako verodostojni. Ne vem, to glede verodostojnosti teh informacij se treba potem vprašati. Če nekdo tega ne pozna, bo tudi te informacije verjel, si bo mislil, aha, ko je to, ampak potem bo zveš, da je ta ista oseba, ki je to napisala tudi, ne vem, član sveta v tej instituciji, se malo vprašaš, koliko je potem resnične verodostojnosti tukaj noter. Ja, jaz bi rekel, da kvantiteta ne prinaša kvalitete. Če smo imeli pred spletom, tako se mi zdi, manj medijev in so imeli te že v bistvu po defaultu neko kredibilnost, neko verodostojnost, jih imamo zdaj, veliko več in se ta verodostojnost zgubila. Je pa mogoče,
zdaj težje, po svoje bi pa tudi rekel, da lažje iskati kvaliteto, ker je že bolj očitno. Ne. Zdaj so večji spremne boljši, mislim, med slabši in pa boljši mediji. Zdaj se tudi objavljajo ene stvari, pač, ki so medijsko res tako trash, dobesedno. Prej pa tega ni bilo v javnosti in zaradi tega se je točno vedlo kvaliteto, zdaj se pa mogoče spet nek standard nov postavljen. Zdaj očitno je verodostojnost informacije ena zelo pomembnih aspektov medijev. Nadalje pa zanima, tako v širšem smislu, kaj bi rekli, da je odgovornost medijev? Umeščati stvari v kontekst, ne? Ne, to apsolutno, ne. Dobro, si, odgovornost medijev je dati verodostojne informacije zato, da bojo ljudje lažje razumeli svet, ki jih obdaja, ne. To je tako zelo popreproščeno, ne, povedano v bistvu, ne. Ljudje sledimo medijem, zato ker hočemo zvedeti, kaj se dogaja, ne, in hočemo razumeti stvari, ne, ki se dogajajo. Vsi, to nam dajo pa tudi knjige, tudi predstave, filmi in tako naprej, ne, ampak pač mediji nam dajo te konkretne, recimo dosti v real time, ne, informacije in pogled na svet, ne, ki nam ga potem posledično pomaga razumeti. Ne. Mogoče pod vprašanje, ne? Zdaj, če imamo recimo mediji, ki poda verodostojno informacijo, a je v tem smislu medij samo prevodnik? Ampak že v bistvu s tem, ko se da informacijo v kontekst, je vprašanje tle subjektivizacije, ne? Ampak zdaj, če ni možna popolna objektivna predstava informacije, ne? Zdaj, do kjera mere potem lahko medij gre, da je še zmeri odgovoren? Mislim, prvo se mi zdi tukaj pomembno vprašanje, da vemo, da mediji, tukaj zdaj se zdi, kada govorimo zgolj o dnevnem časopisu, ne. Mislim, različni mediji imajo pač različne odgovornosti, odvisno od tega, kaj hoče pokrivati, ne. Seveda nek regionalni radio, recimo, ima neko specifično odgovornost, ne. In treba zdaj, da počenja isto, kar počenja recimo državni radio, samo na lokalnem nivoju. Mislim, da tukaj verjetno ima neko drugo odgovornost. Zdaj tudi glede druge, verjetno pač odgovornost vsakega, ki dela kakorkoli in v mediji, kakorkoli in tudi posod, je pač te stremi kvaliteti, ne. In da pač, mislim, lahko bi rekli, da določeni so tudi neodgovorni mediji, ne, v kontekstu, da če bi hočejo nekaj spromovirati, ali ne bo to neka politična ideja ali kakorkoli podobnega, dajo vse noter, ki bo podpiralo njihovo lastno tezo, recimo, tem, ali pa pogled, ali pa, ne, tako da mislim, da samo stremljenje kvaliteti, mislim, da je tukaj edini najpomembnejši odgovornost. Dobro, jaz se zdaj ne bi strinil, da obstajajo drugačne odgovornosti med televizijo in časopisom in regionalnim in nacionalnim, ne, mislim, odgovornost je zmeraj ista, ne, odgovornost je v tem, da boš dal verodostojno informacijo. Vsi smo živa bitja, objektivnosti ni, Platon je pisal o idejah, veliki mijem, ne, tega v realnem življenju ni, in tako tudi novinarstvo, ali pa kakšno drugo, recimo, objavljanje, ne vem, blogerstva, ali pa kakorkoli, kaj drugega, ne, je vedno subjektivna, ne. Zdaj je samo vprašanje tega, ne, da ti v tej subjektivnosti, ti furaš svojo idejo neko, ne, čeprav nekaj globoko v sebi veš, da mogoče ni glih tako, ne, ali pa da poskušaš čim bolj težiti k temu, kar misliš, da je najbolj prav, ne, v bistvu. Vse, v končni fazi in novinari in spet ostali, ki pišejo, recimo, pustimo zelo namerne, pustimo manipulatorje in tako naprej, tisti, ki res hoče narediti svoje delo dobro, ne, boš vedno
vedno poskušal stremeti k temu, da boš dal čim bolj objektivno informacijo, čim bolj stvari postavil v kontekst, ne osebnih emocij vpletati noter, ne, ampak ti daješ informacije, ti daješ kontekst in v zelo dobri veri, da poskušaš to narediti čim boljše. Ne. Zato pa, ko ti nekdo opomni in reče, ej, lej, si malo zašel, ne, nisi nadurel, tle si pa zaril, ne, če delaš kot, ti tudi ni težko reči, evo, zdaj pa vidim še druge fakte, ki jih prej nisem vedel, ok, ja, res, ne, sem ga usral, ne, se upravičujem izrazom, ne. Ti ni težko tega priznati, ne, če delaš v dobri veri, zato da boš naredil stvari prav, ne. Tako da, subjektivno pa je vedno, se ne mora biti drugače, ne. Koliko je pa recimo realizacija kvalitete odvisna od financiranja? Zdaj, mogoče se lahko razdeli vprašanje na alternativne, če to je ustrezen izraz, in pa na mainstream medije. Jaz, na primer, no, delam pač fanzin, ki je osredotočen predvsem na lokalno problematiko, in sicer novomeško. In v bistvu sem ugotovil, da zdaj dve leti ustvarja se ta medij praktično brez budžeta. Edini strošek, ker je pač plačevanje domene in pa tisk, ker nanese pač zelo malo denarja. Tako da v bistvu se da v teh hitrih časih, na hitrih informacijskih časih, mislim, da medij narediti iznač praktično in brez kakršne institucionalne podpore. Je pa to, valjda res, da to ni zdaj nek, ne boš imel nekega poprečnega življenja z pač klasičnega, ne. Moraš tudi malo žrtovati svoj dragoceni čas, ne. In tudi mogoče si na drug način kruh pridobivati, ne. Je pa zdaj spet to mogoče ena druga forma medija. No, jaz bom rekel moj primer od e-fronte, kjer objavljam pač fotografije. Tukaj ni nobene finance zadaj, pač vse se je začelo prostovoljno, bolj zato, da se ustvari nek arhiv tistega, kar se dogaja na našem koncu. V tem vmes, ko ljudje vidijo, da se to objavlja, te tudi kdaj pokličejo in ti ponudijo neko plačilo za fotografiranje za njih, za nek dogodek. Ne. Po drugi strani pa dobiš tudi tiste klice, ki te pokličejo, ja, če bi bil medijski sponzor. A pa še tretja varianta je, pridi nekaj slikati zastojn. Ne. Jaz bom rekel iz mojega vidika, da karkoli slikam, ali je to plačljivo, ali je to nekaj za mene, ali je to nekaj zastojn, se nekako enako potrudim, hočem vedno doseči isto kvaliteto pri mojem delu, ker potem se bi to tudi, če bi bilo kjerkoli objavljeno, videla neka razlika. Ne. Tako da, ali so finance, saj govorim v mojem primeru, ali ni financ, je moje delo enako, ne. Se ne potrudim pač manj, aha, tukaj me pač ne plačejo, hočejo to pa to in bodo do slabe fotke. Ne. Tako da iz mojega vidika bom rekel, da se enako potrudim. Ne. Edino, kar prije potem ven, je, da se ljudje nekako razvadijo in si vedno potem mislijo, da boš ti delal zastojn. Ne. In nekako ne gre dol, ker ti jasno poveš, sorry, ma, ne gre več tako na začetku, ja, ne, ampak potem v nekem trenutku se to ustavi in jim jasno poveš, da to se pač nekaj, če rabite vi to, se to pač plača. Sej, ni problema, ni treba zati mene, lahko najamete bilo koga drugega, da vam bo to fotografiral. Ne. Seveda, če dobijo potem še koga zastojn, ga vzamejo, drugače pa morajo enega drugega plačati in da se jim ne dobijo tisto, kar želijo. Ne. Tako da z mojega vidika bom rekel, da pri meni kvaliteta ni neke razlike pri plačljivi, pa pri neplačljivi zadevi. Še jaz malo, da razbijemo z enim mainstream primerom. Je pri nas je malo drugače, ne, zato ker pač mi imamo, vendarle smo, kako si rekla, mainstream medij, z vso mašinerijo, ki to prinese zraven, pač pa tisk, pa vse, skratka, stroški izdajanja, mislim, pač nekega medija niso spet, na takem nivoju govorim, ne, spet niso tako zelo majhni, ne, v bistvu. In ja, seveda, finance apsolutno vplivajo na delo, to je logično, ne. Ampak ne mislim finance toliko v smislu, koliko si ti plačan za to, koliko imaš ti plačo, ne. Finance vpliva na to, koliko resursov si lahko ti privoščiš, ne. Recimo zdaj, mediji, klasični mediji so v krizi, ne, to je že nekaj časa, ne.
Tiskani mediji pa sploh. Ne? Tiskani mediji nekaterim celo napovedujejo izumrtje, drugi spet ne in tako naprej in tako nazaj. Ne? In dejstvo je, ne, ko manj financ, ko imaš, manj imaš ti resursov, manj imaš ti sodelovcev, ne? Recimo ekipa se krči. Ne? Če smo recimo mi delili svoj čas z, ne vem, govorim na pamet, neke stvari, ne, pokrivali z 10 novinarji, smo zdaj samo 4 še, ne, pa moramo iste stvari delati, ne, recimo, ne, in logično, posledično, ne moreš vsega narediti, moraš bolj hitro delati, ne, in trpi kvaliteta, malo se absolutno se strinjamo, ne. Moram pa poudariti, da, zdaj ne vem, ne bom govoril o drugih, ne, ampak recimo pri nas, hvala Bogu, mogoče zaradi tega, ker smo manjši mediji v primerjavi z ostalimi tiskanimi dnevnimi časopisi, mi drugače smo dnevnik, ne edini regionalni dnevnik v Sloveniji, ampak v primerjavi z drugimi dnevniki smo pač manjši, ne, manjši časopis. Moram reči, da hvala Bogu, da imamo ekipo, recimo, ki je tam tako, ne zato, da bo si nabrala to znarje, če ne, drugače ne bi videli na Primorskih novicah, ne. Ampak jih kar briga se potrudi čim boljše, ne, ampak ej, če imaš ti premalo ljudi, ne, potem trpi kvaliteta, absolutno. No, se jaz bi, samo še, da se finance, to so večni problem, ne. Mi seveda v vseh 4 letih, mogoče bo prvič letos, ker bomo lahko komu sploh izplačali kak honorar. Predstavljajte si, da 4 revije narediti je okoli 10 000 evrov, lani smo dobili 5 700 evrov. Ostalo smo morali izprositi. Problem je, seveda, ne, sej entuzijazem deluje in ljudje, če vidijo, da je dober medij, in ljudje, ki nam piše ponavadi, razen iz tistega našega širšega kroga, ki imamo, pišejo zaradi tega, ker se s tem že ukvarjajo, in ki so radi delijo to, s čimer se ukvarjajo, pač da drugi ljudje preberajo. Ne? Ampak je problem, da ne moreš nikoli nobenega nič plačati, niti darilo mu dati. Prvo leto mislim, da ker nam je Briška klet nam je dala vino, smo pošiljali lektorjem flaško vina konč leta. No, mislim, problem je tako, ne, da v bistvu tukaj ne gre, mislim, financiranje v Sloveniji za sploh revije, ki pokrivajo humanistiko in kulturo, je dokaj čudno. Ne? Zaradi tega, ker v 90-ih letih, oziroma ko so se rojevale te revije slovenske, ki jih zdaj noben več nabere, ne, so naredili nek sistem, ki ni tako najslabši na svetu, hvala Bogu, da ga imamo, ne? To je javna agencija za knjigo, ampak deluje na tak način, da favorira določene revije, ne, stalne, ki imajo potem, mislim, nekako več ali manj so te revije, ki so strokovne, več ali manj samo za točke. Ne. Mislim, med ljudmi, tako kot je bilo v 80-ih, ko se je bralo na široko probleme, to danes ni več tega. Ne. In mislim, da tukaj bi morali urediti, in, no, pazim, ne, napravim na više moč. In tukaj bi bilo treba v bistvu urediti premisel, dobro, jaz ne pravim, uničimo vse in naredimo zdaj nekaj. Tukaj bi bilo treba premisliti, kako bi naredili, da bi omogočali, ker je kupna moč majhna, ampak ne samo zaradi tega. Pri nas je velik problem, da sploh prodajati. Mi smo dosti krat razmišljali, da bi šli, da bi naredili revijo prodajeno. Ampak to pomeni, da moraš najeti distributerja, ki je, ker živimo v monopolnem sistemu, je distributar eden in on diktira ceno in mi, če bi prodajali po 10 evrov številko, bi pomenilo, da bi pokrili točno samo še distributerja, nič drugega in nič ne bi s tem pridobili. Ne. Mislim, da tukaj bi morali mi zvišati predvsem za medije raven, ki pokriva ta, zdaj je dohodnina, ne, zdaj je 0,5%, na Nizozemskem imajo izredno zanimivo, da nimajo, v bistvu nimajo javne televizije, ampak imajo javni fond za televizijo in vsak lahko, grupa tolikih in tolikih ljudi, lahko v bistvu svoj prispevek, ki je zdaj ima za RTV, ponudi neki drugi postaji, recimo. Ne? In to je v bistvu javni denar, seveda je davkoplačevalski denar, ne? Ampak namesto, da bi on posebej plačal,
sem že odbil, oziroma namesto, da bi plačal RTV prispevek 8 evrov, ker tako, ga lahko nameni nekomu. Ne. In mislim, da take, sploh zdaj, ne, pač z novimi mediji in to, bi bilo treba razmisliti nek tak, ko bi rekel, nek tak bon. Bon, recimo, ki bi ga lahko ponudili različnim tudi internetnim medijom, zakaj pa ne, ne. Pa tudi, konc koncu, ne, če nam ni všeč RTV, pač ponuditi ta bon nekomu drugemu. Ne. Sicer bi pa samo še na koncu rekel to, da zanimivo je, da mi, ker smo delali vedno skoraj da zastoj, ne, zdaj, ko je padla kriza, ne, pa šov ni nakazal tribuni denarja, pa so propadli, pa katedra je propadla, ne. Mi pa to krizo preživljamo na isti način, ampak kot smeri, torej brez nič žepo, ampak je preživljamo. Mogoče bi še tukaj izpostavljal pozitivni aspekt krize oziroma ne previsokih honorarjev. Jaz se spomnim, ko sem delala za Radio Študent, sem delala, dokler sem lahko delala točno tako, kot sem jaz zazdel, za nič nari ali pa skoraj za nič. Ampak če pa recimo mislim, da bi pa drugače začela delati, kot se meni točno takrat zdi, ne? Ok, mislim, če vzamejo na val, 202 me pa ne cenzurirajo, ne? Sem ne mi plačajo, ne? Ker nisem samo jaz tista, ki demokratično volim sistem in odločam, soodločam o stvareh, ne? In mogoče bi to tudi, ste vi pri sebi opažali, ok, pač ni honorarja, ampak delam tist, kar se mi zdi prav. Mislim, visok, ogromnega honorarja. Ja, po drugi strani pa tudi, kot ne moreš pa tudi človeka, ki ga ne plačuješ, napizdevati, ne. Ki si rekla, ne. In potem lahko dobiš tudi svašta, je pa spet po drugi strani taka grožnja, ne, da pa zdaj dobiš pač nek trash, ne. Ja, to je res, to je. Mi že dolgo cajete govorimo, da bi radi imeli honorarja, samo zaradi tega, da lahko rečemo človeku, na, še enkrat, prepiši, to je grdo formulirano. Tako pa ne more, mora eden izmed nas to narediti in poslati, se vam zdi v redu, ne, ne. Ampak, no, mislim, seveda, dokar preživiš, ne, lahko delaš stvari več ali manj zastoj, ne. Je pa dobro, da se s časom, ne, človek, ki dela 4-5 let zastojen, se je izučil delati z minimalnim denarjem, tako, ne, in potem s časom bi bilo lepo, da taki ljudje bi bili nekako nagrajeni po profesionalizacijo, ne, ker kot sem rekel prej za tribune, če človek ni navajen nikoli delati brez denarja, ne, tukaj imamo ogromno javnih zavodov, bi lahko našteli, ne govorim sem, pač Slovenija splošno, ne znaš biti varčen, ne veš, kako se stvari naredi tudi brez teh stvari, nimaš dovolj dobre, ko bi rekel, kroga poznanstva, da se zrihtajo stvari, ne, kot se reče po naše. In mislim, je dobro, jaz bi rekel, da je obvezno, da nekdo mora leta neki cajta delati stvari za stvari, ne. To mi kaj rekel, ful redu v bistvu, ne. Če ti nekaj delaš zastojen, kot pač razpotja, folk vidi, kdo to dela in potem te tudi oni potem lahko pokličajo za karkoli, ne. Vejo, imaš neko verodostojnost v tistem, kar pokažeš, ne. Kot pač v vašem primeru revija razpotja, ne. Pač jaz govorim v mojem primeru, ko se tudi že zgodilo, da li zaradi tega, ker furam portale Fronta, vidijo pač, kaj delam in me predvsem zaradi tega pokličajo, ne. Tako da jim dobiš potem tisto plačilo na tvoje delo, ki si ga delal. Kot portfolio. Tako, ja. Jaz se mogoče ne bi glih strinjala s tem delom za stoj, ne, ker če recimo imamo alternativi, tako zaradi zelo kvalitetne izdelke, ne, in tisti pisec oziroma ustvarjalec, s konc meseca nima za kruh, imamo nekoga na Radio Express, ko reče osebnika na Radio Express in dobi avto za to. To je pač v tem enem globalnem kontekstu sporno, ne. Noben se ne strinja z delom za stoj, ne, to je jasno, mislim, da vsak bi rad bil plačen za delo, ne, mislim, tukaj tudi ni nič kaj bolj moralno delati za stoj, pa bolj, ne vem, samo žrtvovansko, kako bi rekli, ampak pač, če ne delaš stvari, ki jih ni, jih ne bo, ne,
Tako da, mislim, če vsako delo pričakuješ, da bo bilo plačano, potem lahko upaš v Gorici, da prišel Primorske novice delati, ne? Mislim, ni druge, ali pa v Radio Koper, ni druge, ne? Zdaj pa, če hočeš, da obstaja nek medij, ki ga prej ni, boš pač moral to požreti nekaj let in se truditi dobiti oglas. No, spet pri oglasih bi se lahko stavili. No, zdaj sem pogledal njega, me ne bi smel pogledati njega. Mislim, ker oglasi pred nas je vedno tako, ne, da se mi zdi, da je skoraj tako ena prikrita korupcija, bolj ne, ne. Mislim, lahko delaš ti, lahko si bral, lahko ne vem koliko ljudi bo gledalo me oglaševanje, ne, težko bo. Ne. Zdaj mogoče David ve več, ker verjetno bo vprašuje. Ne, ne vprašujem še, torej, če je kakšna stranka, se vedno vabili, da oglašujete na e-front. Ja, se jaz tudi nimam nič proti. Ne, imamo. Ne mislite, da bo koruptivno dejanje. Ne, imamo 300 do 500 ogledov, unikatnih, maksimum tudi čez 1000, tako da naredim malo za 100 reklame, ki smo že v tej točki. In pa se rad navezal na to točko, kar je rekel za Miha, ne. Če ne bi dve leti nazaj začel delati fotografije in jih objavljati na e-fronti, tega pač ne bi bilo. Ljudje lahko ne bi vedeli za mene, da pač to delam, ker ne bi bilo nekjer moje reči objavljene in tudi me ne bi zdaj klicali, ne, za pač fotografirati naprej. Tako da za mene je bila to neka, kako je rekel Miha prej, neko portfolio, ampak je hkrati skrbel za to, da se ustvarja neka fotodokumentacija teh kulturnih dogodkov na našem koncu, ki jih marsikdaj tudi noben medij ni pokrival in sem jaz lahko edini tam. Lahko rečem, da imam več kot polovico dogodkov, ker sem bil edini fotograf tam. So bili dogodki, kulturne narave, koncerti in take podobne zadeve, ki so objavljeni samo na e-fronti kot fotografije, ne? Kot danes, imam fotografijala zdaj, čeprav bi ne videl. Tako da, bom rekel tako, da nekje mora začeti, ne? Tudi jaz si ne bi pridobil teh izkušenj, ne bi znal nekako tako fotografirati, kot znam danes, ne da znam dobro, ampak nekaj izkušenj sem si tudi sam pridobil. No, se pravi, če gremo malo nazaj, ne, pred razmahom časnikarstva v 19. stoletju, je nekako nad pisano besedo bdela cerkev ali pa politika. Ne. Ampak že takrat, v začetku 19. stoletja, če beremo Balzaca in njegove izgubljene iluzije, lepo napiše, kako so te v bistvu prvi večji časnikarji vedeli točno, kako, na kak način bojo manipulirali, prek tega medijskega dispozitiva in tudi imeli so konsens, da bodo manipulirali. Od zadnjih so pa seveda bile finance od, ne vem, royalistov ali pa liberalcev. Pa me zanima, če je danes, ne, recimo ta medijski dispozitiv, bi se lahko rekel, da je to neka programska schema, če je danes, ko imamo sploh pri mainstream medijih to programsko schemo tako izdelano do nule, da tudi recimo je slišati, da vedo 3 mesece naprej, kaj bojo objavljali, pa to več politična zadeva in tako naprej. Če to sploh omogoča prepoznavanje zgodbe, tako v splošnem smislu? Ne bom mainstream. Mainstream, tako. Zdaj, nosilci moči v družbi, kdorkoli že to je, bojo vedno poskušali vplivati tako ali pa drugače, ne. In medij je seveda izvrsten kanal, ne, za vplivati, manipulirati in tako naprej in tako nazaj, ne. In seveda, ne, ogromno medijev manipulira, ne. In tle pa ne mislim samo o politiki, ampak tu gre tudi za manipulacija o čem drugem, ne, o družbenih vprašanjih, o modi, prehrani ali pa kaj sem kaj, ne, vse je manipulacija, ne, v bistvu, da ne gremo zdaj v tezi, multikorporacije obvladujejo svet in tako naprej, tako nazaj. Zdaj, jaz tako nasploš, mislim, potem postopoma se naučiš malo prepoznavati, če toliko slediš medijem, se naučiš počasi prepoznavati, kako se nek medij odziva na neke določene vprašanja in tako naprej in potem začneš počasi malo zaznavati, kam ta medij taco moli, ne, v bistvu. Tako da, nekako vse je precej razvidno, no, v bistvu, ne. Zdaj, jaz, če povem neko, recimo, svojo posebno izkušnjo, ne vem, zdaj, ali smo premajhni ali premajhen plen ali karkoli že, jaz, recimo, pri svojem delu sem imel
Komar, ni da nisem imel poskusov vpliva določenih nosilcev moči, kaj moram delati in česa naj ne bi smel. Ne? Pa so bile tudi grožnje take, v smislu finančne, ne? Potem pa ne bomo, potem bomo pa umaknili dogovorjene oglase in tako naprej in tako nazaj. Ne? Ja, tako je, se to se povsod dogaja, se to ni nobena skrivnost. Ne? Zdaj je samo vprašanje v bistvu, ali boš ti pač podlegel temu pritisku ali ne. Ne? Zdaj, v takem mediju, ko smo pač mi, mainstream medij, ni one man band, pa three man band, ne? Ampak pa pač imamo že bolj sistem, je tudi veliko vprašanje, kako ti tvoji nadrejeni krijo hrbet, recimo. Ne? To se postavi v sebe ali začnejo še oni pritiskati na tebe. Ne? Ampak jaz zaenkrat nisem se nobenemu takemu pritisku uklonil in tudi sem imel vedno backup recimo svojih nadrejenih. Ne? Skratka, napake, ki jih delam, so samo moje. Ni nobeden od zadnji stric. Ne? Jaz bi rekel, mislim, da tukaj je dokaj jasno v slovenskem prostoru, ne, lahko odpremo dve reviji, ne, Mladina in Reporter, in vidimo, da obe trdita čisto nasprotno, kar drugi, do take mere pride, da potem Mladina lahko zagovarja iz nacionalističnega v bistvu koncepta, da je v bistvu vodja obveščevalne službe nekaj dobrega, da je prodaj dobil nagrado. Ne? Mislim, včasih se ljudem zaradi tega, ker mislijo, da če nekdo govori proti, da in je ta desen, da oni morajo govoriti proti, in včasih ljudem skisa to možgane, rečemo mi, ne, skisa možgane. Ampak, tukaj ne vem, če je toliko problem prav tisti, ki vodijo ali pa denarijo odzadi. Jaz mislim, da Mladina, ki je v večinski lasti KB-ja Goriškega, nima tukaj nekih pritiskov. Ne? Pač ljudje so in novinari so sami zmanipulirani, so samo manipulirani. Ne? Pač ne znajo videti, da vsake toliko ne moreš biti zmeri proti, da če nekaj zagovarja desni, moreš biti proti, ampak da pač stvari treba pogledati v nekaj kontekstu. In to je to, ne? Lahko bi še dodal en teoretičar, medijski Marshall McLuhan, ki je zdaj spet malo popularen ratu s tem internetom, prej pa mislim, da pisal konc 60-ih, je najprej izrekel ta stavk Medium is the message, kot da medij kot sam ne more proizvajati oziroma ne more samo pretakati informacije, ampak da so zmeri njegove lastne informacije, kukar. In ta izrek je pol rato tukaj, da je šel še njemu, bom rekel, na živce, in ga je premonoval in je o tem še celo knjigo napisal in je pol rekel medium is the massage, kot masaža. Ne? In s tem je mislil v bistvu, kako si medij, ko se v bistvu ustvar, tudi ne more na dolgoročno obdržati niti neke objektivnosti, niti neke, kako bi rekel, tudi ja, te objektivnosti novinarske, te tako imenovane čistoče, ne, ali pa resnice, ne. Tudi če zaradi tega, ker v primeru Mladine pa Reporterja, mora vzdržavati en imidž, ne, medij masera, ne. In on daje take informacije pač noter, da bo skozi enak, ker se ljudje že navadijo na ta imidž in ima tudi kupce, ima že polje in je zelo riskantno za nek medij, da spremeni zdaj to svojo pozicijo, ne? Tako za desni medij, kot za levi medij, tako da sta v bistvu oba v nekem krču, ne, bi jaz rekel, ne? V tem primeru, oziroma velik njih, ne? Zdaj samo Mladina pa Reporter. No, ampak je pa mediju že to lastno, da tudi seveda sam goji svoje bralce in jih tudi vzgaja in bralci raste. Ne? Tako. Ne, zdaj, v tem smislu medij mora imeti neko špuro, ne, ne more medij, meni gre namo živce, ne, ko se govori o medijske uravnoteženosti, ne, in če daš nekega, ne vem, recimo, svetovno-nazorsko levega not, ne, potem moraš dati avtomatsko še enega desnega, da boš ti uravnotežil to informacijo. Medij ima svojo špuro, mora imeti svoje
nek svetovni nazor, ki ga zagovarja. Ne? In v tem smislu je logično, da mora biti konsistenten. Sam se pa strinjam popolnoma s tabo, da je ta imidž pozicioniran na trgu navsezadnje, ne? Zaradi tega praviš imidž. Kdaj pa kdaj tudi zanese glih v to, ne? Da potem raši izstreliš eno neumnost, sam da se strinjaš, da se paše v imidž, kukor pa da bi... Sam dolgoročno si pa s tem konsistentno zbijaš. Ne? V letu dveh mogoče ne, ne, v petih pa počasi te bojo zapustili še tisti, ki razmišljajo. Ne? V bistvu bojo ostali samo še kimavci, ne? Ki so pa na levi ali pa na desni. Se so kimavec je vedno kimavec, ne? Ali reporter ali pa kaj drugega. Mogoče o tem, kot kontekstu še, kaj se objavlja, ne vem, če je ozadi politični nazor, levi, desni ali... whatever. Če mogoče vzamemo konkreten primer, pa ga probamo analizirati. Ne? V današnjem času zelo velikokrat dobimo v mainstream medijih tele podobe revščine, lačni otroci in tako naprej. Ne? Pa ne mislim to zdaj cinično vrednotiti. Imamo pa recimo drug primer, ali pokojninska reforma, ko smo jo tudi v sklopu tega projekta zaobjeli, smo naredili okroglo mizo. Na okrogli mizi je vsaj pet ljudi, ki to definira kot zgodbo in jo problematizira. Tudi so recimo povedali, koliko so bili ignorirani od medijev, koliko so vsem poslali, ne to dajo ven, oziroma dajo ven družbeni diskurs, ne? Kar se sicer je zgodilo, ampak zelo spremenjeno oziroma na nek način prirejeno. Kako je mogoče, recimo, da imamo torej podobe revščine lansirane eno za drugo, nekaj, kar bi pa lahko vodil določeno populacijo v revščino, pa sploh ne zasluži pozornosti. Jaz ne vem, ali časa, ali kaj bi mogoče bil vzrok za to? Jaz bi samo na hitro rekel nekaj, kar sem mislil že prej, ampak mislim, ne gre tukaj, mislim, svet ni več tak, da gre hierarhično stvari, torej je nek dogodek in mediji potem ta dogodek interpretira na tak način in potem bralec od spodi, ki je recimo tem izmanipuliran s strani medija. Medij v bistvu tudi se giba proti zanimanju nekega bralca. Ne? Zdaj recimo najbolj komercialni mediji, recimo, da ne bom govoril v Sloveniji, da se koga ne užalim, bom rekel v Ameriki recimo, ne? Gotovo pokrivajo dosti manj, kaj se dogaja recimo v določenih državah in pokrivajo dosti več, ne vem, Iran recimo. Ne? Zakaj? Zaradi tega, ker njihovi gledalci jih ne briga, kaj se dogaja z devalvacijo evra, ne vem kaj, ampak jih briga recimo vojna, dobro, zlo in tako, ne? Pač borba proti terorizmu in tako. Ne? Mislim, tukaj ni, zdaj seveda tukaj bi lahko rekli, ja, mediji v bistvu mora biti tisti, ki ne ponavlja ene niste informacije, ki jih za šankom si že povejo ljudje, ampak mora spraviti, kot bi rekel on, v kontekst. To pomeni, da bralec na koncu bo imel, da tisto njegovo šankovsko debato se bo, oziroma šankovsko mišljenje o določenih fenomenih, da se bo lahko malo odprla, ne, pač, da bo bil nek razmislek več od zadnje in tako, ne. Zdaj... Da bo naslednja šankovska debata kvalitetnejša. Kvalitetnejša, tako, ne. Zdaj, no, vse to hočem reči, ne, mislim, če mediji hoče se neki določeni skupini, kot recimo, prej smo rekli za mladine ali pa reporterja, ne, zdaj, če se hoče njim prilizovati, potem bo pisal to in to. Ne? Tako da mislim, da tukaj je, ko bi rekel, dvopasovnica, kako se reče, two-way street, ne, ne. Pač je eden od drugega. Ne? V bistvu to revne populacije, ki ne dobi prostora v medijih, ne? Recimo vsaj glede televizije, predvsem komercialnih in tega, kako naj le dobi prostor med vsemi oglasi, ki so. To je bilo ful zanimivo videti, kaj za to revščino iz njega v dan in vmes reklame za, ne vem, zdaj Božič, za vse te izdelke, ki se prodajajo vmes. Tako da v bistvu na nek način ni prav, ampak če se postavim na mesto teh mainstream medijev, jih popolnoma razumem, zakaj tako počne in tega ne propagirajo več, ali pa prikazujejo več. Ne? Tako da, pač jaz nisem mainstream medij, tako da tle nimam kaj.
mislim, da sem malo drugačna. Dejansko imam mainstream mediji zdaj v zadnjem času cel kup enih reportaž o lačnih otrocih v šoli. Ne? Se pravi, prikazujejo to ob reklamah. Ampak ko bi pa en problem, ki bi pa lahko določeno populacijo vodil v revščino, ne? Še ni revščina, ne? To je v bistvu srednji soj, mogoče nižji srednji soj, ampak čist solidno življenje je bilo pred določenimi zakonskimi ukrepi, a ne? Pa ni povzeto, ne? To je bilo mišljeno, ne? No, kot prvo si dala recimo pred nje pokojninska reforma, ne, ki se bo enih tikala po jutrišnjem meni, pa čez, ne vem, 30 let, ene pa nikoli, ne, ki bo verjetno umrli za pač delovno mizo, ne, ker bo se šlo pokoj pri 132 letih ali nekaj časa, ne. Se ne strinjam, o tem se je tudi pisalo in delalo tudi oddaje in tako naprej, ni da tega ni bilo v medijih. Je pa res ena stvar, ne. Čas teče vedno bolj bliskovito, to je ena stvar, ne. In ljudje imajo vedno manj, ne da imajo, si vzamejo vedno manj časa za prebrati ali pa pogledati nekaj, kar traja malo več časa in v nekaj, kar se moraš poglobiti in ob čemer moraš čelo razmišljati, ne. Američani so zato že davno nazaj skovali zadevo, ki so jih dali na infotainment, ne. Se malo zabavaš, pa malo še nekaj zveš zraven, ne. Zveš tisto, kar hočemo mi, da boš zvedel, ne, v bistvu. In dejansko tudi mediji, ki se trudijo nekako, ne, da se ne bi šli infotainmenta, ne, tako drugače malo tudi povleče v to, ne? Ker vedno pač moraš probati, ne? Na koncu vedno želiš od prodaje. Ne? In ne da se moraš prilagoditi, ne da boš zdaj dajo, ne vem, ne, da sanjim na tretji strani Barsato žensko ponavadi, ne? Mislim, in slovenske novice ima po sredini, ne? Kako je že. Mislim, ne s tem, v tem smislu, ne? Da bi, ampak moš prej dati ven informacije, prej ono, krajše, bolj zgoščeno in tako naprej in tako nazaj. Malo te dejansko sili, ne, prav z nastopom tega infotainmenta, ne, se malo zabavo in tako naprej. Se pogledamo, kaj pa zdaj recimo šmrkovci, ne, ki imajo 15 let, ne. Jaz sicer nimam otrok, ne, tako da bi to na lastnem doma opazoval, ne. Ampak recimo jaz ne vem, koliko imajo oni pozornosti, pa rečemo na internetu, ne mislim časnika, ne. Ne vem, koliko imajo oni pozornosti prebrati 25.000 znakov dolg tekst, ne. Ne vem, ne. Če je pa LOL in če se sporazumevajo v nekih kripto, ne vem, kaj že je tisto, ne. Kaj tak ne razumem, kaj pomeni. Mislim... Ker si zadnji pišoče. Ne vem. Ne vem, pa predvsem mlajša generacija, ne, kako štiri mlajša generacija, da je 25.000 znak v nekaj zelo problemskega, razumeš? Nekaj, kar se jih bo njih zadevalo čez 60 let, ne. Mislim, smo malo žrtve tudi tega, ne, se pa strinjam, da bi bilo bolj što, ko si rekla ti, ne, sam. Ja, mislim, se strinjam, se v končni razi, ne vem, bralec, poslušalec, če je sam kreator medijskega, ne vem, katerekoli oblike, potem v bistvu že prevzame, lahko tudi sam dela, ne? Se lahko čisto vse okine. Ja, zdaj so... Ja. Še recimo dva vprašanja oziroma rekli so, ne pohitimo, bom jaz eno vprašanje povedala, pa zadnje je pa, če boste dodali vizijo, kakršno vidite za naprej. Imam pa še to eno vprašanje tudi na diskurzivni ravni, ne? Če imamo mi desničarske pa levičarske medije, ne? Če bi tako razdelil, ne? Pa desničarskih Reporter, Demokracija in tako naprej beremo, varčevanje je potrebno. Naši levičarski medije, Mladina, ne? 15.11.2013, Borut Mekina zapiše. Plačali bomo 16-krat dražje stresne teste kot v Španiji. Denar bo šel v davčne oaze. Informacije pa bodo lahko uporabljene pri prevzemih podjetij.
na lingvistični ravni. Ne? A je to sploh ne vem, neka levičarska pozicija, ali on že v bistvu, če se sklicujem na Chomskega, pa lingvistični relativizem, ali on v bistvu pripravlja ljudi, da bi oni pač plačali? Ja, jaz mislim, da levi diskurs hrani desnega in obratno, vsak ima svojega in oba sta pletena v istega. Jaz sem se zdaj želi z enim metalcem skregal, ko sem mu razlagal, pač, da čisto en tak splošen primer bom dal, ker sem se res skregal z njim, ker sem mu pač rekel, da tudi metal, subkultura promovira krščanstvo. Enostavno dejstvo, že vizualno, ker je križ zelo močan simbol, ki ga človek zašteka takoj. Če so dve pačke na poti pred njegovimi nogami, je že križ in to je zelo močan simbol in s tem ni heca. Ne. Mislim, očitno, ne. Do tega je tudi prišlo, da smo se potem medva s prijateljami in oni so veda pač rekel, da ne, to je čist kontra, to je poganstvo in tako, in gotovo, ne, ni šans. Jaz sem mu rekel, da to je to. No, in mislim, da na enak način te diskurzi potekajo. Ne. Politični, predvsem. Ja, jaz mislim, da človek v prvi vrsti ni odgovoren za delati levi ali desni diskurs, ampak da je odgovoren upravljati svoje delo kar se da dobro in če je novina, mislim, tukaj sploh na splošno se mi zdi, da ne bom se zapletali to, ampak da je prišlo nekaj, ne, da zmeri pri nas se to dogaja. Ne. A, vrčevanje, in potem nekdo je proti, nekdo je za, in potem govorijo samo vrčevanje, in potem noben sploh ne razume, o čem govorimo. Ne. Mislim, treba pač premisliti, da mogoče v določenih okvirih bi lahko z vrčevanjem več dobili, v določenih pa ne. Ne. Mislim, vse jasno, pač lahko rečemo, ja, spet se bojim, da se bo kdo dobil noter. Ampak recimo, da z določenih ustanovah, ne, recimo, v določenih ustanovah so pač, je toliko in toliko ljudi plačanih, ne, ker lahko bi rekli, ma ja, sej, ne vem, ne, če ta človek ne bi bil plačan, bi lahko šel tisti denar v kaj bolj pametnega, kot da je nekdo zgolj tam nekaj dela. Ni to povsod enako in meni mi je grozno, ker se govori javna sfera, javna sfera. In potem se učitelji dobijo noter in birokratimo. Mislim, da to je, da ne moremo mi razmišljati na način. Ne? Pač verjetno učitelju ni preveč. Je pa gotovo kup ljudi, ki se ukvarjajo v nekih zavodih za zaposlovanje s nekimi bizarnimi projekti, daleč preveč. Ne? Mislim, da tisti denar bi lahko šel lepo preprosto dole, da se odpre kako podjetje in se zaposli potem tiste ljudi, ki čakajo tam na zavodi. Jaz ne vidim tako tega diskurza, oziroma kakorkoli si ga že poimenovala. Glih prej smo se zuni pogovarjali nekaj drugega, kar mene moti v bistvu. Ne? Kako so enkrat funkcionirali mediji 100 let nazaj? Ne? 100 let nazaj so me in več. Ne? So mediji jasno izražali, kaj mislijo, na kateri poziciji stojijo in so temu primerno tudi pisali. Ne? Pač takrat ni bilo še televizija ali tako nekaj. In so rekli bob, ne, mene bolj skrbi pri medijih, ne, in to govorim predvsem mainstream medije, ker ostali tisti self-made recimo ali pa pač blogeri, kar se dela na internetu in tako naprej, je malo drugačna pesem. Mainstream medij problem je ta, ne, ker smo vsi tako zelo politično korektni, ne, v bistvu noben več ne reče bob, ne, ampak vse je treba malo neki zavit, ne. Ne smeš prav reči, da to ni dobro, ne, ampak moraš reči, to morda pa vendarle ni ravno najbolje, ne, recimo, ne, ni dobro, ne. Jaz ta problem vidim dosti bolj, ne, recimo svoj čas so mediji bili dosti bliže ljudem v tem smislu, da so govorili jezik, ki ga govorijo ljudje, ne. Ne mislim zdaj na reči in tako naprej, ne? Ampak vsebinsko. Ne? Zdaj mediji, vedno mainstream mediji, tukaj govorim predvsem za mainstream medije, ne? So pobliže ljudem, ki govorijo birokratščino. Ne? Kar, in ta,
ta stvar meni v medijih je bistveno, bistveno bolj zaskrbljujoča. Zakaj? Ker če bo nekdo v nekem mediju govoril, napisal in tako naprej v neki birokratščini, se bo teže dotaknilo človeka, ker bo mislil, da to nekaj abstraktne, kar to mene ne zanima. To je uno spet tam neki birokratsko-politično, to nima vpliva na moje življenje. Ne? Če bo isto zadevo povedal na normalen, prost način, ne? Človek poslušam, rekel, za to se pa mene tiče, ne? Recimo, in s tem bo izpolnil neko svoje poslanstvo, recimo, ne? Jaz, kar se tiče samo lingvističnega aspekta, ne, v bistvu, mi je ta v bistvu problem v mediji, da se dejansko tudi z samim jezikom se zelo, zelo, zelo odmika od ljudi, ne? Mislim, mediji, ki nekaj sporočajo, tle ne mislim, redije, pač, dvomljive morale. Mene pa zanimivo, da v bistvu zadnjem času prihaja pa vih do tega, še posebej sem opazil to na tukaj doma, tudi na primer v WC-ju, ker so te pač plakati, da so uporabljali tudi neslovnične besede, ne? In da so uporabljali prav tudi narečne besede včasih, ne, sploh dobro, ajde, ta centralna, bi rekel, ljubljansko narečje, na primer, ne. In se je začelo prav izforavati, ne, bom rekel, v medijih, na plakatih in tako naprej, ne. Tako da zdaj spet na nek čuden način spet prihaja nekako zdaj tukaj, ne. No in za konec, mogoče, če ima kdo še kako vizijo delovanja medijev v prihodnje, pa bi jo delil z nami. On je že dal odgovor, ne, vse medije, samo mediji, ne, že ljudje, ki so živeli v jamah, so čutili potrebo, da nekaj poslikajo, ne. Mislim, da so s tem dali neko sporočilo, ne, kakršnokoli že, ne, mislim, nisem bil tam, da bi vedel, ma, si mislim, ne, in pač, človek je vedno rabil nekaj sporočati nekomu drugemu, ne, zdaj, ali je to sporočil v taki obliki, ali onaki obliki, ali natisnil na papir, ali pokazal na ekranu, ali internet, ali tako naprej, mediji zmerem bojo, ne, to sploh ni noben problem, ne, in v končni fazi tudi novinari zmerem bojo, ne, sam medij se bo pa spreminjal, ne, tako ko smo enkrat pač se snemali na kasete, ne, pa smo mi pa veliki frajeri, ko smo se snemali na CD-je, ne, zima, kaj sem čez 20 let, kaj bo, ne, sam mašine se bojo spreminjale, ne, jaz sem bodočnost medijev takih in onakih, zdaj, ali aktivistično govorilskih, ali blogov, ali fanzin, v končni fazi, on dela fanzin, ne. Fanzini so obstajali 30-40 let nazaj že, ne, v bistvu, ne. Na ciklu stilu se jih je delilo, ne, v bistvu zdaj, ok, ima sistem drugačen, ne. Partizani so delili fanzine, ne, mislim, na nek način, ne. Tako da, ta zadeva bo šla vedno naprej, ne. Ljudje bo vedno imeli nujo sporočati nekaj in ljudje bo imeli vedno nujo slišati, kaj nekdo drugi sporoča, ne. Tako da, to ni, ne, sam naj se to čim bolj odgovorno dogaja naprej, no, je. Ja, se tukaj na našem koncu, glede vizije medijev, imamo tudi en lep primer medija, ki še vedno deluje, kljub temu, da je že 2 leti nazaj ustvaril 500 000 izgube, govorimo o lokalni televiziji, in se mi zdi pol zanimivo, kako takrat, kakšna bila vizija tega medija, ko so ustvarili toliko izgube, da vedno bo obstajal, ja. V bistvu, vsi, ki so delali, so šli stran, vsi imajo še vedno dolgove, morajo izterjati dolgove, ki jih ta televizija ne izplača, televizija pa še vedno laupa. In zanimivo je videti, da dobijo še vedno reklame, smo videli prej, smo govorili prej o reklamah, občine sodelujejo s to televizijo, ki je dolžna več 100 000 evrov lokalnemu okolju, ne. Tako da, kakšna je lahko vizija v našem okolju, če imamo tak de facto primer, ki deluje? Ne vem, mediji bojo, ne glede na denar, ne glede na to, ne plačujejo ljudi, ne glede na to, da jim vsi tožijo in to, pač mediji bodo. Kako si optimističen, ti si? Ne, jaz mislim prvo na hitro, jaz mislim, da...
Jaz mislim, da tiskan medij je še vedno daleč najpomembnejši medij in bo bil še dolgo cajta naprej. Mislim, da tukaj moramo v novem času pač določene zadeve razbiti, da bojo lahko še vedno obstajale, tako bi rekel. Ne. Recimo, meni se mi zdi zelo pomembno, da bi Primorske novice da ne pokrivajo samo tisti zahod, tam Slovenija, ampak da v bistvu z odprtjem meje v Evropi bi lahko se povezali končno s Primorskim dnevnikom, ki pa pokriva samo tisti vzhod Italije, ne? Oba sta slovenska, oba sta skoraj isto ime, ne razumem zakaj, ne? Lažje bi bilo zaglaševanje in tako naprej. Mislim, da nasplošno pomembno je tle na našem lokalnem nivoju, da se začenja urejati stvari v tej večji povezavi s drugo stranjo. Predvsem dvojezične revije, katere so v planu, tudi tako bom rekel, no? Kulturno dvojezično revijo. In tako, kar se tiče pa vsega ostalega financiranja in tako, mislim, ne, da pač, če hoče, recimo, za kulturo, ne, če hoče biti kultura neko javno dobro, jo je treba vsake toliko razbiti, ne, ker vsaka kostanela zadeva ni več javno dobro, ne, ampak postane dobro določenim skupinam, pa, ne, in mislim, da tako je podobno tudi v mediji, glede financiranja, ne, da je treba vsake toliko, vsake 20 let popolnoma razbiti, ne, ampak obdržati isti namen, torej, da se pokriva kvaliteto, da se pokriva, da dela v javno dobro in pač, ja, neko raznoliko, seveda, ne raznoliko samo zaradi sebe, tako kot si rekel, uravnoteženi mediji, ampak to. Jaz bi dal eno pesimistično. Jaz mislim, da v naslednjih 5 letih bo večina slovenskih lokalnih in regionalnih medijev pocrkala, praktično. To najbolj vidim na svojem lokalnem primeru, Dolenjski list, na primer, pa vaš kanal, ker se že zdaj jedva, bom rekel, rešujejo, ker jih največja slovenska farmacevtska družba rešuje, da sploh lahko imajo še za eno leto naprej program in tako naprej. In jaz mislim, da se bo tle v neki točki ustavilo, ampak je pa spet po eni strani to spet nek tak, bom rekel, prva štenga, pa mogoče druga, pa tretja, ko so jo mediji uspeli v tem prostoru sploh ustvariti, ko so si uspeli osvoboditi ta prvec in ga zasesti. Zdaj se pač to ruši in zgleda, mislim, ker je medij neuničljivo sredstvo, bojo novi zaživeli. To bi jasno povedal. Mladina pa demokracija pa Reporter pa ne bosta nikdar umrla. Vsaj dokler bo v zgodovini druga svetovna vojna. In ona da bosta preživela, zaradi tega, ker igrata ta ping-pong. Ima ta ping-pong dosti gledalcev in tako naprej. Tako, jaz mislim. Ja, pa ne vem, deloval bojo prek agencij ali pa kaj ta, zato da mogoče bi bilo še vsem smiselno razmisliti o njih bonih in nekaj. Se pravi, bi kdo še kaj dodal? Jaz se zahvaljujem. Ima kdo kakšno vprašanje? Kakšno repliko, kakoli? Nestrinjanje, lahko tudi podpisnejo. Spravi, jaz se vam zahvaljujem sogovorcem in pa vam in lep pozdrav. Sovac ti in lovec na ribe jaz, sva iz istega mesa. Zato, ko boš ti lok nabrožil, bom jaz gumb pritisnil in smeh na novo polnil obraza. Prepozno bo,
da bi lahko stopila v luč. Sva eno, toda ne isto. Vrata bodo vedno odprta za eno, toda eno mora biti večno, eno mora biti isto. Zvečer bo zadnja riba poletela v vesolje, zvečer. Sai il dieci di quell'odore unico, che sa tanto di secca saggezza e fedeltà. Poi lo spalanchi, ed è così che comincia a fluire il dialogo. Un dialogo preciso, lucido e granitico. Un dialogo che scorre con irruenza, ma senza sbavature, senza ripensamento sul percorso, alleggerito dalle dimenticanze. E tu puoi camminare col tuo interlocutore, perdendoti però la libertà di soffermarti e riflettere, appoggiandoti alle sue frasi. Italianscini, prvič bom prebral eno mojo poezijo v italijanščini. Gremo kar predzadnji, predzadnja pa je moja klasika. Emily ne bo nikoli več igrala moje kitare. Ne, danes jo bom samo jaz igral. Saj danes ni sobota in noci ne opešajo zastave na veliki zvon. E jaz te poznam, zato prenehaj. Kaj? Vidim, da me nisi razumela. Zakaj si jo vzela? Hotela si me le imeti za norca, a? Glej me. A vidiš? Nos mi nabrušen. Toda vseeno. Kaj pa kričiš? Saj sem končal. Emily ne bo nikoli več igrala moje kitare. In za konec se še ena prvič v italijanščini. La zattera il fiume e il ruscello. Cosa succede quando la zattera finisce dal fiume nel ruscello? Le onde hanno spinto la mia dalle braccia materne nelle viscere ignote. Nel fiume l'abbondanza era per tutti, il ruscello invece aveva appena qualcosa per me. E io mi sentivo onorato per il poco che mi veniva dato. Onde io vi ringrazio, senza di voi non avrei mai visto l'altra faccia della mia strada. Voilà. Thank you.